Prehajamo na 14. točko, predlog okvirnega programa dela občinskega sveta občine Kamnik za leto 2020. Predlog okvirnega programa je objavljen v gradivu številka 9, predlagatelj župan, poročevalci Kristina Zabavnik, Maja Sušnik, Aleš Korjan, Stine Trček, dr. Marija Tadeja Ježek in pa Boris Raubar. Besedo ima Kristina Zabavnik. Hvala lepa. Tako kot vsako leto smo tudi letos na podlagi 62. člena poslovnika občinskega sveta občine Kamnik pozvali vse pristojne, da podajo predloge za okvirni program. Mi smo na podlagi tega pripravili en predlog. Noter v okvirnem programu je naveden tudi terminski program sej za leto 2020 in predlagamo, da občinski svet ta program obravnava in sprejme, ker kot rečeno gre za okvirni program. Vse, kar je pač nujno, se mora tako ali pa tako obravnavati. Hvala lepa. Hvala, odpiram razpravo delovna telesa. Besedo ima magister Šem Samojanovič. Prijazen pozdrav vsem navzočim. Oglašam se kot predsednik odbora za družbene dejavnosti in bi povedal sledeče. Odbor za družbene dejavnosti na svoji zadnji seji pri obravnavi okvirnega programa dela občinskega sveta ugotovil, da je seveda bogat tako kot vedno. Zato smo sprejeli dve mnenji oziroma dva predloga, ki se glasita takole. Odbor za družbene dejavnosti predlaga, da se gradiva, ki jih pripravlja predlagatelj in sprejema občinski svet, enakomerno razporedijo skozi celo leto. Drugi pa je odbor za družbene dejavnosti predlaga, da se zaradi obsežnosti in pomembnosti obravnave in sprejetja vsakoletnega odloka o proračunu občine Kamnik število ostalih točk dnevnega reda ustrezno zmanjša. Kot vsi dobro vemo, imajo naše seje tendenco, da se kar daljšajo, točke se dodajajo, dnevni red se razširja in danes konkretno jih imamo 16. Tako da takrat, ko se obravnava proračun, naj bo število točk manjše in bo obravnava naše delo bolj kvalitetno in normalno bomo vsi lahko upravljali. To, kako je danes, je občutno preveč. Lahko. Hvala lepa. Hvala. Svetniške skupine. Svetnice, svetniki. Zaključujem razpravo. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme okvirni program dela občinskega sveta občine Kamnik za leto 2020. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 26 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena.